Če pošleš pismo na direkcijo, so tu gluha všesa rekoč, da ni denarja. Če vzameš pot pod noge in to vse do Gregorja Ficka, pa je tu na vrat na nos prenovljena kapelica, zgodba iz Prekmurja, iz občine Cankova. A tamkajšnji župan Drago Vogrinčič ustrajno ponavlja, ni šlo usluga za uslugo. A kako je potem mogoče, da se je, kot to dokazuje ta dokument, pri Ficku oglasil sredi aprila 2008, mesec zatem pa je kapelica že nosila novo suknjo. Takrat sem pač nekako limitirale in so bili moji pritiski, moje pričakovanja občine oziroma lastnikov, da bi to ne bilo v sredini maja, ko bo ta mašna slovesnost in ponovno blagoslovite kapelo. In to pri Ficku doseže, potem pa brž sestavi pismo in ga pošlje takratnemu predsedniku vlade in v njem Ficku prepeva slavo pri vladi, ki deli lovorjeve vence. In to tudi na Fickovi direkciji, je torej za Ficka zastavil dobro besedo, potem pa nenadoma izgubil spomin o prenovi. Se pravi, gospod Ficko vam ni povedal, ali se je direkcija plačala to obnovo ali je pa bila to donacija strani? Ne. S tem vi niste bili seznanjeni? Ne. Kako ne, če pa je v pismu vladi jasno navedel, da je šlo za donacijo in doniralo naj bi podjetje MapTrade, ki je kapelico tudi prenovilo. A njegovega direktorja Matjaža Pečovnika, Ficko, ko ga je poklical in prosil naj namah opravi to malo gradbeno delo, s tem očitno ni seznanil. Ne, ni dobene donacije, ni on rekel, omenjal, niti ni, da bi bilo kaj jaz mogel zastoj narediti. Pečovnik je zato razumljivo terjal plačilo in ga menda dobil, vendar ne črno na belem, ampak skritega v aneksu za posem drugo gradnjo, za gradnjo mostu. V aneksu, v katerem ne bi Fickova ekipa dodatnim delom oziroma materialu za most mirno prištela še material za kapelico, o čemer pa Ficko spet, kako tipično zanj, molči, minister pa ga še naprej brani. Jaz bi predlagal, da se tudi sami vprašate, če ste bili korektni do njega. Torej, popravilo kapelice, za katero Ficko sprva nima denarja, potem pa ga čudežno najde, ni korektno vprašanje. Mar podal pa mi niti ni korektno izvedeti, ali so se s podobnimi aneksi Fickove direkcije gradile še številne hiše, vile. Mar ni to, spoštovani minister, vprašanje v imenu ljudstva?